go. To je Hondin najnovejši športni potovalnik. Koliko je športni, koliko je potovalni, bom pa povedal zdele. Honda je zelo enostavna za vožnjo, lahkotna v rokah. Dokler ne pretiravamo, je tudi natančna v ovinkih. Pozna se 248 kg teže, ni tako malo. Ampak za eno tako lepo, dinamično, bolj turistično vožnjo je vse super. Ne moram reči, da je to kakršnakoli pomankljivost. Na papirju visoka teža se v rokah niti ne občuti. Se pravi, so naredili zelo, zelo dobro delo v smislu kombinacije okvirja, vzmetenja, težišča in pa konec koncev tudi tega, kaj motor da od sebe. Hondin novi potovalnik je narejen na osnovi Africa Twin, se pravi na osnovi potovalnega enduro motorja. Motor, okvir sta popolnoma enaka. Vzmetenje, kolesa in pa seveda vsa talen gradnja so pa namenjena potovanju po asfaltu in ne toliko po makadamu in po manj utrjenih poteh. Udobje je sploh tista ena največja odlika tega motorja. Ampak no, ko odpreš gas, vse en kar dobro skoč. Motor je res dober, poznana zadeva iz modela Africa Twin. Gre za dvovaljni 1100 kubični oziroma 1084 kubični paralelni agregat. Do zdaj se je tako že večkrat izkazal in Honda je s tem, ko je vzela okvir od Africa Twin in pa motor, v bistvu naredila zelo dobro stvar. Super ideja, manjkal jim je takle potovalen motor v programu. In vsi tisti, ki pravzaprav iščete potovalni motor, pa vam potovalni enduro, recimo ne paše, vam je mogoče previsok ali pa nočete tega avanturističnega stila, potem bo tale Honda kar ta prava. No. Honda je res imela dolgo časa eno praznino v ponudbi, NT 1100 jo pa zdaj zelo dobro zapolnjuje. Tako kot se zapravi potovalni motor, spodobi se na njem, sedi res zelo udobno. Sedež, prostornost, položaj za krmilom, desetka. Bravo, Honda. Mi je pa všeč ergonomija in enostavnost uporabe med vožnjo. Malo manj mi je pa všeč to, koliko se moram navajati na gumbe na levi strani. Tam so sicer gumbi za nastavitve, to pa moram priznati, da sem kar potreboval nekaj časa, preden sem jih osvojil. Je pa v osnovi oprema zelo bogata, tempomat, višinsko nastavljiv vetrobran, ki je sicer ročno nastavljiv, ampak vseeno, potem centralno stojalo, 5 programov načina delovanja motorja, nastavitve za traction control, za ABS, vse to v bistvu dobite že v paketu pri tem motorju. Trenutno imam izbran način polne avtomatike, lahko pa tudi izberem za bolj športen način, kot na neke vrste tiptronik in potem prestavljam z plusom, minusom na tipkah. Čeprav Honda ni najlažja, ima v bistvu skor 250 kg. Naj še povem, da je tale z dvojno sklopko, z menjalnikom z dvojno sklopko težja za 10 kg v primerjavi s tisto z navadnim šeststopenjskim menjalnikom. Ampak v resnici je okvir, vzmetenje in samo težišče zelo dobro naštudiran in v bistvu ni nekih težav. Honda je v rokah zelo lahka. Čeprav to na papirju ne pokaže, pozna se pa ta teža edin takrat, ko
takrat, ko so, ne vem, lepi ovinki, pa greš, pa malo bolj pritisneš plin, tam se pa pozna, no, taki lažja. Pa na kakšnih malo bolj slabih cestah, recimo tako, kot je bil tale odsek zdajle tukaj. Drugače pa serpentine, počasni ovinki, nobena težava za to Hondo. Oprema je na tem motorju res veliko. Pet stopansko ročno nastavljiv vetrobran, tempomat, dve vtičnice, kovčki, centralno stojalo in pa pet različnih programov delovanja motorja oziroma vožnje in pa barni LCD zaslon. To res dela Hondo wow. Pa tudi samo vzmetenje, ki je res naravnano na udobje, kar v redu pobira neravnine. Ni pa to motor, s katerim bi šel zdaj tišati. Bolj kot sport touring je touring. Tukaj ste videli, je bila na tleh tudi zemlja. ABS zelo lepo deluje v takih primerih. Začutil sem, kako je zadnje kolo malo zdrsnilo, ampak ni bilo nič hujšega. Tudi se voste sami, ja, se vdvoje, glede na to, da gre za takle potovalnike, pa pravzaprav kar škoda, da se ne bi na njem vozila dva. Ko pridemo na takole malo boljšo cesto, je pa startna užitka vožnje skozi ovinke res samo še večja. In natančna, lepo vodljiva, lahkotna. To so lastnosti, po katerih si bom zapomnil tole Honda. Pa predvsem zelo udobna. In če me vprašate, kaj je to? Tourer? Sport tourer? Jaz bi rekel, da je bolj tourer.